kako se ti je zdela današnja tekma? Ja, prvo četrtino se mi zdi, da smo kar tako, no, bolj ko ne zaspali. Napeto je skozi bilo, posebej do zadnje četrtine, ko se nas skor dobi krmet. Drugač pa je bilo veliko žitka igra. Mogoče bi lahko še kaj izboljšalo v vaši igri? Ja, predvsem napad, te kombinacije pa to. Baramba je pa kar uredno, absolutno. Svojo igro si zadovoljen? Niti ne, ko nisem dosegel nobenega koša.